V osnovnem oknu Cobiz 3 Izpisi si lahko pripravimo seznam izpisov, ki jih v knjižnici pogosteje uporabljamo. Seznam si pripravimo v podoknu Priljubljeni izpisi, kjer bodo ti izpisi hitreje dostopni. Pripravljen seznam se oblikuje na nivoju knjižnice in ga lahko uporabljajo vsi, ki imajo dodeljeno pooblastilo RPT za pripravo izpisov. Izpis dodamo v seznam priljubljenih izpisov tako, da ga označimo in izberemo ikono zvezde ali iz seznama metod izberemo možnost Dodaj med priljubljene. Pripravo priljubljenega izpisa lahko sprožimo z dvoklikom ali z izbiro metode Pripravi izpis. Omogočena je tudi metoda priprave priljubljenega izpisa po urniku in metoda Razišči pripravljene izpise za iskanje shranjenih izpisov. Izpis v seznamu priljubljenih izpisov lahko tudi preimenujemo ali izbrišemo. Vrstni red priljubljenih izpisov urejamo s smernima puščicama gor in dol.